Pozdravljeni. Zopet je na vrsti naš običajni komentar novic, kjer bomo letos že 18-tič pogledali vse tisto, kar se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Tudi danes se bomo ukvarjali s štirimi različnimi sklopi, kjer bodo vsi viri, kot ponavadi, navedeni z bližnjicami v samem opisu. A da ne bomo predolgi in upam, da ne preveč dolgočasni, je najbolje, da se lotimo kar naše prve današnje teme. Najprej se bomo ustavili pri članku, ki je bil objavljen 3. maja na spletnem portalu znane italijanske revije Autosprint. V tem članku lahko preberemo izjavo Landa Norrisa, ki pravzaprav ni prepričan, če posodobitve, ki smo jih videli pri McLarenu na veliki nagradi Azerbajdžana, delujejo. In ukolikor ste sledili tudi mojem prispevku, ste verjetno opazili, da pri McLarenu so bili eni izmed redkih, ki so tu v Azerbajdžanu prikazali kar nekaj novosti in govorimo na primer o celotnem dnu. A po pripovedih je proga v Azerbajdžanu specifična in v bistvu šele na naslednji dirki prihajajoči veliki nagradi Miamija bodo lahko pri McLarenu ocenili, ali so posodobitve uspešne ali ne. Na prvi pogled bi lahko marsikdo dejal, da te posodobitve niso prinesle tistega potrebnega preboja, kajti na veliki nagradi Avstralije sta bila tako Lando Norris kot Oscar Piastri v točkah, tu v Azerbajdžanu pa ne. A konec koncev ne smemo pozabiti na nekaj. Na veliki nagradi Avstralije so pred McLarenoma izpadli Ferrari Charlesa Leclerca in Mercedes Georgea Russella. Ne smemo pozabiti na kazen, ki je bila prišteta še Carlosu Sainzu mlajšemu in situacija je bistveno različna. Namreč v Avstraliji je bil Norris 6., v Azerbajdžanu 9. Ne smemo pozabiti niti na Piastrija, ki je bil v Azerbajdžanu 11., torej tik pred tistim območjem, kjer se še delijo točke. In ukolikor uporabljamo ta faktor, bomo takoj videli, da pravzaprav McLaren v Avstraliji in tisti v Azerbajdžanu sta na istem nivoju. Težava je, da njihov prvi nasprotnik, ekipa Alpine, je imela težave. Zato nimamo neke direktne primerjave, koliko se je McLaren MCL60 izboljšal. Zato bomo res morali počakati prihajajočo veliko nagrado Miamija in videti, koliko se je zmanjšal zaostanek za onimi spredaj. A po drugi strani lahko mirne duše zatrdimo, da McLaren, ki smo ga videli v Bakuju, pravzaprav ni nič kaj počasnejši od onega, ki smo ga videli še v Avstraliji. Marsikateri navdušenec je po veliki nagradi Azerbajdžana bil rahlo zdolgočasen, a razočaranja niso skrivali niti pri nekaterih ekipah Formule 1, posebej pri tovarniški ekipi Mercedes. Najprej smo lahko 1. maja brali na spletnem portalu motorsport.com, kako se Toto Wolff pritožuje nad Formulo 1, in skuša nekako svetovati naj neha s temi spremembami samega formata. Namreč bistveno je, da ti neko vsebino in ne spreminjati same oblike. In podobnega mnenja Lewis Hamilton le dan zatem, torej 2. maja, na spletnem portalu Race Fans.
Namreč Lewis Hamilton je trdil, da se je izgubilo preveč časa za sprint vikend. In sedaj mi navdušenci lahko skušamo razumeti, kaj sta hotela tako Toto Wolff kot Lewis Hamilton udariti. S tem, ko smo imeli sprint vikend z ločenimi kvalifikacijami, kot dobro vemo, sta odpadla dva prosta treninga. In pravzaprav, komu na škodo je to šlo? Ekipam, ki so bile v ozadju, kajti prav na prostih treningih se lahko preizkuša nove nastavitve ali pa tudi izboljšave, ki bodo lahko one, ki so zadaj, približale onim, ki so spredaj. Tisti, ki imajo najboljši bolid v tem trenutku Red Bull, res ne rabijo toliko prostih treningov. Njihove težave so minimalne in zato v 60 minutah, ki jih imajo na razpolago, lahko večino hip odpravijo. A oni, ki jih lovijo, so pač tisti, ki potrebujejo proste treninge. In če pri Formuli 1 želijo bolj izenačen boj, bodo morali tudi premisliti, kaj v prihodnje. Res, sprint v Azerbajdžanu je bilo nekaj, kar je vse nas presenetilo. Počakati bo treba še naslednje postaje, da bomo lahko dokončno dejali, ali je ta format primeren ali ne. Zanima me, kako se bo zadeva obnesla na Red Bull ringu, ampak do takrat verjamem, da ostaja grenak priokus pri meni, marsikomu izmed vas in verjetno tudi glavnih odgovornih pri tovarniški ekipi Mercedes. Zanimivih izjav okrog tovarniške ekipe Mercedes ni še konec. Namreč na spletnem portalu GP Fans smo lahko 2. maja brali izjavo Jamesa Ellisona, ki je izjemno zrela, izjemno na mestu in nekako postavi čisto v drugačno luč vse tisto, kar smo v preteklih tednih poslušali o njem. Namreč, mnogi avtori so pisali, da sedaj, ko se je vrnil James Ellison, se bo pri tovarniški ekipi Mercedes vse spremenilo, vsi bodo začeli delati drugače in razvoj bo šel v drugo smer kot po čudežu. Ampak James Ellison jih je spomnil na nekaj, kar je logično. Ekipa Formule 1 je struktura, ki jo sestavlja več stotine ljudi in zaradi enega posameznika se ne bo takoj vse spremenilo. On kot nov tehnični direktor lahko koordinira delo, ampak ne vem, kdo si je zamislil, da v sodobnem času en človek praktično nadzira celoten razvoj bolida. In James Ellison v tisti izjavi je bil celo malo piker. Namreč dejal je, da ukolikor bi se v kot potisnilo tudi Adrian Newija, bi ta priznal, da tudi on sam ne izriše celotnega bolida. In zato mnogi izmed tistih, ki so Jamesu Ellisonu pripisovali neke revolucionarne, skoraj da nadčloveške sposobnosti, so kot običajno rahlo pretiravali, a verjetno zato, da bi njihovi sestavki dobili več pozornosti. V zadnjem sklopu komentarja novic običajno dobijo mesto bolj obrobne in trivialne teme. A danes bomo videli, da pravzaprav Formula 1 postaja obrobna in trivialna. V članku, ki je bil objavljen na spletni strani Sportmeno 27.4. smo lahko videli nekaj, kar po mojem videnju v Formulo 1 pravzaprav ne sodi ali sodi tja na samro. Ampak znani novinar Will Buxton je v intervjuju s Fernandom Alonsom najprej vprašal o njegovem ljubezenskem življenju. Znano je dejstvo, da Fernando Alonso rad priteguje pozornost in se nahaja v centru samega dogajanja.
nekako zna tudi malce manipulirati z mediji. To smo videli tudi v preteklosti, kdaj mu je to uspelo popolnoma. Drugič je tudi si rahlo škodil karieri. Ampak da nekdo izkušen kot Will Buxton, ko ima pred seboj Fernanda Alonsa, ga ne zna vprašati nič drugega kot to, kako gre njegovo ljubezensko življenje, je pod vsako kritiko. Namreč, Fernando Alonso je najstarejši na štartnem razporedu, ima največ štartov in doživlja neke vrste drugo pomlad v Aston Martinu in vse, kar ga zna nek novinar vprašati, je to. In ne kdorkoli, temveč Will Buxton. Namreč, razumel bi, da bi takšno vprašanje postavil nekdo neznan, ki vodi domačo spletno stran v kakšni zakotni vasici v Indiji ali kakšnem drugem kraju, da ne bo pomot. Ampak, če to vpraša eden izmed, imenujmo ga, vodilnih novinarjev Formule 1, se je treba res vprašati, kaj postaja Formula 1. Je to še šport ali resničnostni šov? Konec koncev, Will Buxton je tisti glas, ki nekako povezuje vse prispevke, ki jih lahko gledamo v Drive to Survive. In mogoče je tudi to znak, zakaj lahko v raznih virih beremo tako nezrela in neumestna vprašanja. Vsaj takšno je moje videnje. A kot običajno tudi tokrat smo prišli do konca tega 18. komentarja novic. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.